Španski parlament je danes izglasoval nezaupnico premierju Marianu Rajoyu, ki se tako poslavlja z položaja. Na njem ga bo nasledil vodja socialistov Pedro Sánchez, ki so mu poslanci prek konstruktivne nezaupnice že izrekli podporo za oblikovanje nove vlade. Za predlog nezaupnice konzervativnemu premierju, ki je vodil manjšinsko vlado Ljudske stranke, je kot predvideno glasovalo 180 od 350 poslancev. Rajoy naj bi sedaj stopil pred kralja Felipeja VI. In mu uradno naznanil svoj odhod z položaja. Že pred glasovanjem je tudi priznal poraz. Kot je dejal, mu je bilo v čast služiti kot predsednik vlade in je vesel, da za sabo pušča boljšo Španijo, kot je bila ob nastopu njegovega mandata. S premierskega mesta se mora kot prvi predsednik vlade v zgodovini demokratične Španije posloviti zaradi izglasovane nezaupnice. Socialisti so predlog nezaupnice vložili potem, ko je sodišče pretekli teden ugotovilo nezakonito financiranje vladajoče Ljudske stranke. Pripravljalna dela na moskovskih stadionih za prihajajoče svetovno prvenstvo v nogometu so končana. Na stotine prostovoljcev je že prišlo v Moskvo, kjer bodo pomagali usmerjati gledalce na stadionih in jim po potrebi razkazali tudi okolico. V šali se prostovoljci imenujejo oči, ušesa in nasmehi prihodnjega svetovnega prvenstva. Večina obiskovalcev bo tako prvič na stadionu Spartakus, kjer bodo igrale reprezentance Senegala, Belgije, Tunizije, Srbije, Brazilije, Islandije, Argentine in Poljske. Stadion, ki sprejme okoli 45.000 ljudi, bo pred tekmami dobil tudi novo travnato površino. Največji stadion v Rusiji, Lužniki, pa pričakuje skoraj dvakrat toliko gledalcev. Obnovitvena dela olimpijskega kompleksa Lužniki so bila končana pred letom dni. Športni kompleks bo tako postal glavno mesto svetovnega prvenstva, kjer bo zaradi poostrenih varnostnih ukrepov vstop možen le s stopnico in veljavnim osebnim dokumentom. Beograjski živalski vrt je ta teden pozdravil eno od najredkejših živali, belega bizona. Nekatera indijanska plemena belega bizona obravnavajo kot sveto žival. Mladička je dobila tradicionalno slovansko žensko ime Dušanka, izpeljano iz besede duša, kar pomeni, da ima lastnik tega imena dobro dušo. Dušanka je potomka belega bizona Jovana, ki je leta 2007 v Beograjski živalski vrt prispel kot mladič. Ameriško združenje za ohranjanje bizonov ocenjuje, da je le eden mladič na 10 milijonov rojstev bele barve.